Najprv hvala za tolikšno zanimanje, tudi hvala obema ministroma, da so imeli toliko potrpljenja, da smo približno 3 ure šli nekoliko v prikaz našega dosedanjega dela. Tudi pokazali smo, katere dosežke imamo, katere naloge smo zaključili, povedali, katere nas čakajo in mislim, da oba ministra zelo dobro zavedata, da je to kar kompleksno, veliko področje in da bo to področje, ker bo so bodoče, upam vse 4 let, ali pa še kaj naprej, kar veliko se med sabo sestajala in pogovarjala o problemih, ker so problemi tisti, kar naše ministrstvo zapušča med sabo prepleteni. In tukaj bo potem tudi se pokazalo, kako je treba reševati stvari, mogoče tudi bolj učinkovito, če 2 ministra se ukvarjate s tistem, kar se mora 1 minister ukvarjati. Mogoče besedo predam. Lep pozdrav sem tudi v mojem imenu. Ministru za okolje in prostor, gospodu Žarniču, se zahvaljujem za skrbno pripravljeno primo predajo. Na primo predaje so poleg njega sodelovali tudi vsi odgovorni z ministrstva. Izkoristili smo, da smo se oba s kolegom Černačem nekaj čim podrobno seznanila z področji, z stanjem na posameznih področjih. Kot ste videli, je pripravljen tudi obsežen material, tisti obsežnejši je ostal tudi še v pisarnah na mizah, shranjen na ključkih, sva pa s kolegom Černačom zaprosila še za nekaj dodatnih prilog k temu gradivu, tako da poleg podrobnega prikaza področji in vse, kar smo tudi naprej zapisali, kar se kadrovski zadev tiče, predobrnitev in podobno, kar so nek način sestavni deli vseh teh primo predaj, sem sam osebno zaprosil še za dodatno prilogo, kar se tiče teh zadev, ki se odvijajo na relaciji ministrstvo in pa računsko sodišče, ministrstvo Evropsko sodišče, prav tako podroben pregled vseh investicij, ki so vodene v okviru kohezijske politike na vseh 3 področjih, se pravi odpadki, pitna voda, odpadne vode. Prav tako pa smo zaprosili tudi za podrobno stanje na Agencije za okolje, Agencije Republike Slovenije za okolje, da se dobi natančen pregled, koliko postopkov je v teku, koliko je rešenih in pa tudi skupaj z kolegi iz ministrstva smo ugotovili in tudi z njihove strani so bile sugestije v smeri poenostavitev postopkov, zato bo tudi ena od najpomembnejših prilog tista, kjer bodo tisti, ki doslej delajo na teh stvareh, ki se tudi ukvarjajo z temi številnimi postopki, bodo pripravili tudi predloge za poenostavitev zakonodaje, kajti ocenjujem, da je resnično na tem področju zakonodaja in pa prenormirana in da je dejansko za marsikateri postopek potrebno poiskati hitrejše, enostavnejše rešitve, kajti mislimo, da to ni potrebno, da se posamezni postopki po nekajkrat ponavljajo, kar samo daljše te rede. To so bile sugestije sodelovcev gospoda ministra. Hvaležni bomo za te pripombe in mislim se tudi v skladu z duhom koalicijske pogodbe, kjer smo si resnično dali to nalogo, da na teh postopkih bistveno poenostavimo in pa tudi postanejo ti postopki krajši. S kolegom Černačem verjamem, da bomo v bodoče odlično sodelovala. Gre za stična področja med različnimi ministrstvi. V preteklosti se je ravno tako ministrstvo za okolje in prostor mnogokrat srečevalo z ministrstvom za kmetijstvo. Sedaj bo okoljski del združen v našem ministrstvu, tako da mislim, da predvsem v tistem delu, ker se tiče naravnih virov, kar je tudi osnovna filozofija tega ministrstva, da bomo lažje poenotili to politiko in tudi tiste dileme, ki so za čas in dolgo časa reševali, poenostavljeno rešili znotraj enega ministrstva z občutkom za trajnostni razvoj države. To sem večkrat poudaril in to želim tudi slediti pri svojem delu. Verjamem pa, da bomo tudi pri prostorskem umeščanju, kar bo odslej naprej domena ministrstva za infrastrukturo, najde skupni jezik in pa kooperativnost, da bomo resnično odgovorno te postopke vodili in da tudi ne bo prihajalo do kakšnih nepotrebnih zavlačevanj in pa dolgotrajnih postopkov.
z ministru Žarniču se zahvaljujem za današnjo prijemo predajo in verjamem, da bodo tiste priloge, ki so bile dogovorjene tudi v zelo kratkem času, ki je bil tudi dorečen, predane, tako da imamo dejansko potem en točen presek stanja na ministrstvo in pa tudi jasno smeritev za naše bodoče delo. Hvala lepa.